Živijo, sem Sebastian Sovič, vi pa gledate RKG Presnik. Rokometaši Gorenja morajo še naprej igrati v peklenskem tempu, v katerem praktično ni časa za regeneracijo igralcev in tehnične popravke. Tudi taktična priprava na nasprotnika je časovno omejena. Pretekli teden so odigrali dva izjemno pomembna dvoboja. Prvi v Celju ni bil odločilen, kajti prvenstvo je dolgo, točki iz Celja pa ni prav lahko odnesti. Tekmo je zaznamovala težka poškodba Luke Dobelška, ki mu je nasprotni igralec Miha Gorenšek s takšno silo nesrečno padel na nogo, da mu je zlomil in strgal še eno odvezi v gležnju. Luka bo odsoten vse tja do februarja. Bolj krvava, a bistveno manj nevarna in brez posledic je bila poškodba Edvarda Kokšarova, ki mu je Drago Vuković v enem od začetnih napadov razbil ustnico, a kri se jo ulila kot iz vrelca. Bolje so v dvoboj krenili Velenčani, ki so narekovali ritem in tudi rezultat. Do 13. minute in rezultata 8-7 sta Jure Dobelšek in Boštjan Kavaš dobro vodila velenjsko konjenico, a potem je sledilo nekaj minut nezbrane igre, kar so izkušeni Celjani takoj izkoristili. Zgrešena 7 metrovka, nekaj tehničnih napak in zgrešenih strelov oziroma obramb Gorazda Škofa. Tega pa si proti državnim prvakom ne smeš privoščiti in Celjani so do konca polčasa naredili razliko, ki jim je prinesla zmago. Groba igra Renata Suliča v napadu, kjer sta mu sodnika Repenšek in Požežnik pogledala skozi prste, je omogočala skoraj čiste strele njegovim soigralcem v zunanji liniji. Odbite žoge po obrambah velenjskih vratarjev so praviloma končale v celjskih rokah in iz drugih akcij so pivovari uspeli vsaj petkrat zatresti mrežo. Vendarle pa si v tekmi, ki je bila odigrana v izjemno visokem tempu, gostitelji niso mogli privoščiti niti trenutka počitka, kajti Gorenje jim je ves čas dihalo za ovratnik. Ko se je v nadaljevanju odprlo Drago Vukoviču, so se Velenjčani približali na 6 golov za ostanka, toda imeli so premalo razpoloženih igralcev za preobrat. Glede na videno pa lahko trdimo, da je zmaga Celjanov 34-25 povsem zaslužena, a realno previsoka. Mislim, da smo na pravi poti, da smo danes to pokazali. S tem, ko smo odločili ta derbi sebi v prid z 9 zadetki, mislim, da je dovolj dober dokaz in jaz sem prepričan, da bo tako šlo tudi naprej. Kaj je bilo odločilno v današnjem srečanju? Nekaj pa vem, nastavno Velenjčani na začetku so še nekako držali tisti korak z nami, potem pa smo mi zagrali tako kot znamo, obramba je bila tista čvrsta in če mi igramo tako obrambo, potem tudi lažje steče proti napad in sigurno dosežemo veliko lahkih zadetkov in to naredi razliko. Ne? V kratkem pričakujete v Celju super pokal, Champions Trophy, najbrž boste igrali za to, da osvojite to lovoriko. Ja, vsekakor, ne? Kot vsako tekmovanje, ko se podaš, pač greš s to željo, da ga osvojiš in zmagaš, ne glede na to, kaki so nasprotniki. Ne? In, tako da tukaj v Celju sem prepričan, da bo to velik spektakel in se že veselim tega dogodka. Da je Celje zasluženo zmagalo tu utakmicu. Što se tiče same utakmice, ocjenjujem je kao dosta kvalitetnom, da je sam tempo i igra na utakmici bilo na jednom visokom nivou sa obje ekipe, da smo stvarali prilike koje smo na postavljenu obranu, pogotovo na 6-0 promašivali, da su to bile šanse koje se nude za šut. Celje je bolje iskoristilo taj loš naš utrski dan i napravilo jednu razliku nakon naših dobrih 15-20 minuta uvodnih do kraja poluvremena i rutinski održavalo u drugom poluvremenu stečenu razliku, koristilo veći broj igrača i maksimalno iskoristilo prednost domaćeg terena i zasluženo pobijedilo. Ja, što se tiče same igre u polju, osim realizacije, ne mogu biti nezadovoljan. Pogledao sam snimku utakmice, mislim da možemo ipak biti zadovoljni bez obzira na konačan rezultat koji je na prikazanu igru ipak malo previsok rezultatski, ali sama igra po sebi sve u svemu nije bila loša i odnosno na utakmicu sa Pikom kada smo otišli u veliki rezultatski minus, više nismo sudjelovali igru, a u ovoj utakmici u Celju smo bili takmac koji je igrao i stvarao šanse, u krajnjem slučaju i postigao više golova nego u utakmici s Pikom. Mislim da sama utakmica neće ostaviti nikakve posljedice za utakmicu protiv Bosne u Ligi prvaka.
mislim da kod to svake tekme je najpomembnejša obramba, sad smo videli, če ne gre v obrambi, potem posledično tudi v napadu nismo dosti brani in tudi obratno, ne? Če v napadu ne gre v obrambi, pustimo nekako. Moramo se nekako pripraviti do tega, da odigramo celo tekmo na takšnem nivoju, kot pač znamo in ne samo tistih 20 minut. Kot se je že večkrat zgodilo, da zelo dobro odigramo, potem pa kar naenkrat pustimo. Mi se bomo zelo, zelo potrudili, dali vse od sebe in, in še bolj se potrudili tudi za Luka, da zapolnimo to vrzel, ki je nastala z njegovo poškodbo.